solna kislina, veš, v želodcu. Po mojega. Ja, no. Keratin, verjetno ne. Hitin, no vem, no, a veš kaj, odvisno koliko je debel. Če zdaj, da bi jaz to ga jedel, tisto oklep, da se ti zakače not. Ja. Ampak če pa biti tenkih, pa vse bo mogoče. Ne vem, a veš, da nisem šel za te. Ja. Tebe bi mogel jaz enkrat peljati tam na blokah, ko imam tisto majhno parcelco, zdaj imam sam še en sedunek me medved uničil in avto mi zdaj bava že 2 let, avto sem kupil 10krat, mehanik, servis, ne more pogruntati, nič ni drugače, enkrat dela, enkrat ne dela, enkrat resetiraš v glavnem, če ne bi te peljal, okej, a veš, da bi videl, imam psa 2, pa slapovi so lepi, tam je zviriški gor, in je ful lepo. Resen lep slab. Kaj pa tako recimo, misliš, ne vem, mi tipi znamo, ne vem, nekaj spiješ, pa si lahko srečen, ne rabiš nič težiti. Ženske so pa nagnjene k temu, da skozi neki, razumeš. Je pa spet, da bi rekel, da vse, tudi ne. Ne, vse ne, ampak tako recimo, ne vem, zakaj misliš, da je tako, ker smo včasih, ne vem, 50 000 let nazaj je živelo v enem ognju tam, pa so bile ženske med sabo, pa so skozi neki probleme reševali ali pa govorile, zdaj pa teh problemov ni, a ne? Se pravi, družba sama taka, kot je, veliko, bi rekel, delovnih mest, ženska ni nič zmatrana, malo tam zdi, nekaj računa, karkoli, dobi ful dobro plačo, ti se pa jebeš cel dan, a ne? Pa zmatran, pa brat nekaj spil, na te pa tam zafrkava, a ne? In pa misliš, da ti je vse, ti si pa toliko zmatran, razumeš, da brat pa sam mir. A misliš, da je to zato, ker imajo take šihte, da jim ni treba fizično delati? Mislim, saj malo je ponaral to tako, ampak ne vem, se mi zdi, da, veš, to je kakor pri fuzbalu, 2 ekipe sta naša narava je taka, da zmer mora enega nekaj ali cufati ali karkoli, sreča je pa tako enostavna, mislim, ne vem. Bi rekel, to imaš, bod srečen. Ne, on hoče to, pa se zjebe na koncu. Ne vem. Jah. Veš kaj, ljudje smo toliko nekako različni, se mi zdi, da ja, vse se da ene stvari tudi sortirati. Rekel, ženske so malo bolj take, mi smo malo bolj taki, ne? Že fizično, jasno, pa pol tudi psihično delček. Ampak se pa toliko prekrivamo, da vse so moški, so še večji težaki, pa še bolj so nevarni, pa bolj primitivni, pa veliko več morilcev med moškimi. To me najbolj fascinira, da so ljudje taki bumbarji, da se spravi na ženo, pa na otroka, pa še samomor naredi, razumeš? Saj razumem, če te ena skozi teži, pa da navtihne, da pač ne gre to skupaj, ampak greš, ampak ali pa nekaj karkoli, ne pa da uničiš otroku življenje, žensk življenje, pa še sebi življenje. Obstaja enega bumbarja, enega bumbarja ruknil, bi rekel, on ga zmanjšal, marsikjer so zamislil, bi rekel, zdaj ne smem toliko bedari delati, ker zmer so najdel en, ki imel to pač glavo obrnil tako, da prav. Tako se pa na te revce spravljajo, mislim. Problem je v tem, ko se to v afektu zgodi. To ne naredi zdaj človek razmišljajoč, ampak enostavno takrat, ko ti pade, pa samo odreagiraš. Jaz sem recimo dostikrat kakšnega, vse je zgodilo, skratka, da sem koga usekal, ker sem bil navajen, ker sem pač športnik, karatist in zmeraj končno delaš, ne. In pa, če te eden samo malo tako, odreagiraš. In to je čisto preko onstran razmisleka, da pa rekel, no zdaj pa jaz tega človeka ne bom daril, ne bom ga vsekal, vse ga nisem nikoli, da koga kaj poškodoval, sem to, kaj veš, sem cak. Ali pa recimo, ko si toliko v taki slabi koži, ko si rekel prej samomor pa to. Ja, veš, bi rekel, zdaj bom pa jaz izkoristil to dejstvo, ubiti se itak mislim, zdaj bom pa šel jaz lepo, pa bom eno barabo tam, res enega šel ubiti, ne, in pa bom pa še to posnel, tako da bojo ljudje videli, da sem koristno delo naredil, pa da
pa sem pa še samega sebe. Ne. Ampak to je pa že projekt. In potem, ko pa ti to projiciraš in projektiraš, potem pa zgubiš voljo, da bi se ubil, potem pa imaš več volje do življenja, da bi pa ostal še naprej. Da to ne gre skup. Ja. Ne, jaz sem šel v življenju že do 25 milijonarjev. Pa vsi so na isto foro, veš. Sam več. Res. Sem rekel enemu, dajmo, bomo naredili kmetijo, bo tvoja, jaz bom pa zato, da bomo drevesa imeli, da bodo drevesa zrasla. Ti boš povedal, kjera drevesa, jaz bom sam tam, da bom zalival, pa da bo to šlo naprej. Se pravi, tvoja sredstva, moj čas, plačaš mi lahko minimalen, za ungata sem delal 3 leta, 500 evrov na mesec, 24 ur na dan. Skozi sem bil tam. V enem letu pa pol sem se zboril, da sem bil 2 dni na mesec fraj. Skozi rdeč gumb pritiskal, skozi sem bil na voljo. Čisto sem bil sfukan, spal nisem, avto sem razbil, v led sem padel, Blejski jezer sem skoraj umrl. Ampak hočem reči, 25 milijonarjev od Laha, Pačnika, Merlaka, Loginove, vseh, z nobenemu se nisem zmenil, da bi en dal 200 jurjev, da bi neki, ali pa Dončiću sem tudi pisal, pa ne vem, pa Plestenjaku, pa ne vem še kjer mu se. V glavnem, da bi naredil en projekt, ki bi bil dolgoročno dober, ker bi naredil optimalne drevesne vrste, ki lahko tam dominirajo. Recimo, preden je bila Benečija, pa so posekali za ladje devje, je bil hrast čisto drugačen. Si mu hraste take. Kaj imaš pa zdaj? Tiste par borovčkov, ta črnah, pa burja je vse odnesla, erozija je prišla, imaš pa kukar na Pagu, recimo. Pak je bil tudi čas, gost, a ne? In jaz sem to hotel. Načrtno se odločimo, naredimo en del tako, da bodo res optimalne zadeve čez 50 let, jaz bom pa skrbel za to, da bo to vodnat. Z nobenemu se nisem nič zmenil. Se stvar je mogoče dosti razumljivo. To so ljudje, katerim je do tega, da imajo ogromno denarja, ker drugače ga ne bi imeli. Jaz bi tudi imel ogromno denarja, če bi se... To ni prioriteta. Sploh to ne zanima, res. Jaz, če imam toliko pa toliko keša, jaz že razmišljam, pa zakaj me zdaj te denar sploh? To je nekaj narobe, a ne? Ja. In to je bolezen, res. Če bankirji vladajo, bankirji, ki imajo, rekel, vse te velike firme čez, pa te organizacije, ki se stoletja so se delale, pa imajo zdaj vse, enata drugemu da otroku, tretjemu, četrtemu, in ima zelo majhna peščica ljudi, zelo veliko bogastvo. In dokler je bankir ta glaven, bo denar bolezen, a ne. Bo pa ki je za drevesa, pa za permakulturo, pa to, ta glaven, takrat bo pa vsak, ki bo mu toliko pa toliko milijonov, bo toliko pa toliko naravo izboljšal. Da se pa sam gleda več stanovanj, a ne, tega nima pa nič, niti noben otrok, razumeš, pritisk raste na mlade, plača praktično minimalna, folk v stresu, pa kopič, to je bolezen pa je. Pa se pa čudijo, ne vem. Ja, no, kaj pa ti recimo razmišljaš, ne vem, hipotetično, bi mu zdaj, ne vem, 1 milijon evrov, kaj bi naredil? Nič, zaenkrat. Počakal bi, da bi mi kdo kakšno pametno idejo dal, pa bi pa malo razmislil. Ja, ne, sej itak, se imaš prav. 1 milijon evrov, tudi ne vem kaj je to že tako povedal. Ja, ne, se tudi... 1 milijon evrov je tole, zdaj se posod samo 10 milijonov, 100 milijonov, če ni milijarde, to že kaj je to? Če bi tole enkrat prodal, to bilo kaj pol milijona evrov, sigurno. Pol milijona zame ni nič, če tako pogledam. Mislim o tem, če primerjam zdaj s tem. Ja, ne, razumem te čisto. Jaz isto pravim, da je en drevo, debo drevo, pa se medvedi spod hranijo, pa se jeleni hranijo, pa da še luknjo skoplješ, da je ribnik, da še ris pride, pa žabe, pa ribe je vreden več, pa pizdarijo vsi tisti projekti skup, ne vem, kako jih financirajo. Jaz imam en slab med lescem, pa gledam, že 15 let teče voda. V bregu je bila potalnica, jaz sem skopal, naredil cel 6 metrov, 7 ribnikov, 15 let že tam teče voda, poslapo dol, risi so, žabe, kače, Ne prema. No, to, recimo, ne pa folk, recimo, jaz sem inženir gozdarstva, folk dela že 15 let na zavodu za gozdove. Kaj so naredili? Nič. Kaj pride, odkazuje, črta, to ni nič, to ni nobena dodana vrednost. En drevo ne raste zaradi njih, ne vem, neki sedijo tiste tamale, pa ga pa ne zaščiti, pride robida, pride jelen, požre, kaj je naredil, nič. Plača dobi pa glih tako.
se je to vse spremenilo, ali na produktivnost, ali na, bi rekel, naravno usmerjenost, da ima narava doprinos, ne pa tako zdaj tle, ki je praktično vse proti, pa dež nam z neba pade, pa zrak imamo zastonj, mislim, ne vem, to... Ja, no, jaz preveč razmišljam, rad filozofiram. Ti, kaj pa recimo, ne vem, tako, kdaj je kakšen vrt, si kaj mu, kdaj je kakšno zelenjavo, ali... Jaz ne, da bi... Žene pa. Imamo v glavnem, ker mi so z mamo tle solastnika, ampak to je, ona pride, dela tle kar še na vrtu, pripelje kakšne delavce, malo tam pa enkrat to, enkrat on. To je vse njeno delo, kar je. Edino te 2 torte sem jaz zasadil, drugače pa nič kaj posebnega. Kaj pa je naslednja stvar, kaj jo misliš recimo narediti tako? Recimo, če gledaš 20 let nazaj, pa zdaj, ali si zamislil, da boš tako, kot si zdaj? Ali recimo, da bi bil kaj drugje, se pravi, se počutiš, da živiš tak življenje, kot si ga zamislil, ali bi rekel, če bi rekel zdaj za nazaj, da bi, ne vem, kaj tazga drugače naredil, da bi se čist kontra obrnil, kot je pa zdaj recimo? Ja, tako je. Sem zelo, bi rekel, inertni človek, ne, ker če mi je nekje ugodno in tle mi je, potem ne vidim neke potrebe, da karkoli spreminjam. Jaz isto mislim. Ja. Zakaj bi nekaj spreminjal, ki je tako lepo? Pa folk misli, da si lenuh, pa da spijanc, pa ne vem kva pizda. Folk ne vidi, evo, krava. Krava se pase, je travo, a ne? Zakaj bi tista krava ali karkoli kdo škodo delala, ali pa pojedla več, kot je treba, če ne rab, a ne? Zakaj ne bi ljudje videli, to je lepo, to je to, dosti je, super je. Zakaj je treba skozi neki več, pa več, pa več, pa gre pa vse v kurac, a ne? Recimo, jaz imam gnezdilnice, od Sinice je bila gnezdilnica in je prišla vijeglavka, to je pa vrsta žolne. In ona vijeglavka poje mladiče od Sinice. In kaj je bilo fora? Zraven je imela pa ena listenca, not v tleh vmes. Vijeglavka je pojedla mladiče od Sinice in Sinica je žalovala. Jaz sem bil itak tam, ker sem skozi spal ob majem pa to. Sem gledal, ne vem, 300-krat sem bil na stolu, včasih sem ful živali sliko, a ne, ampak čem ti reči, Sinica je žalovala za svojim tamalom in je 1 mesec futrala od druge vrste, od listnice tamale futrala. Razumeš? Pa pravijo, da živali ne žalujejo, pa ne vem kva. Sinica je futrala druge, pa prav rekel, kaj jih je futrala, svojih nima, ne. Tako, skozi svoje oči se skrat gledamo pa. Ja, pismo. Ti kaj pa, kdaj greš pa spat ponovad? Tako, 3, 4? Ja, zdaj zadnje cajte sem celo že ob 2. Mislim, da sem šel tudi ob 1 že, še enkrat, zdaj zadnje 10 dni. Zelo različno, ampak pred polnočjo, ne vem, če sem kdaj šel že v zadnjih 10 letih, razen če, recimo, če pijančujem, pa grem pa kar po dnevu spat, recimo, če po noč ne spim, pa to, sam to sploh niti ne vem. Pač greš spat, pa se zbudiš, pa spet dalje. Drugače načeloma pa tako, od 2 do 4, recimo. Pa spiš koliko, recimo, tako normalno? Ja, najrajš bi spal čez 8 ur, ne. Aha, čez 8 ur. Če spim nad 8 ur, pa sem zadovoljen. Če pa pod, pa nisem toliko, se pa prav prisilim se, ne. Recimo včeraj sem šel ob 2 spat, pa sem se ob 9 zbudil, pa sem pa 1 uro bedel, pa sem pa še spal še do 12, tako da sem 9 ur nakrepal. In to mi je super, ne. Zdaj odlično se pa počutim. Recimo, če si že slišal, na YouTubeu gledam, Brian Johnson. To je en človek, ki ima kao moto Don't Die, a ne. Don't Die ima moto in on bi rad živel čim dalj. On pravi, da je enkrat kao, da ljudje sploh ne bodo umirali, ampak jaz to ne verjamem. Ampak dejansko, on je rekel, da je najbolj pomemben pač reden spanc pa to, a ne. Jaz pa ne vem, jaz se ful kopljem na -20 pa v ledu pa to, a ne. In sem študiral, zakaj recimo
eni kiti živijo 50 let, eni pa 200 let. Tisti, ki živijo 200 let, so zelo blizu polarnega območja in zato imajo počasnejšo prebavo in jaz mislim pa, da je to glavna zadeva. Ja, ker se celice čim več se delijo, tem več se pol teh... Radikalo prostah. Tako. Pa te mutacije, pa skrajšujejo se neke telomere, na koncu kromosomov in tisto pa čudale slabše. No in to je po moje glaven, če hočeš dolgo živeti, da dejansko to zmanjšaš, pa čim manj jesti včasih, a ne? Ja. Ker to recimo, ne vem, vsi medvedi tudi so navajeni, da jih pač streljamo po dnevu in zato so zdaj samo po noči aktivni, a ne? Recimo, v večini, ampak fora je pa v tem, da če gledaš primerjalno, koliko je medved 50 pa 100 let nazaj živel, ali pa zdaj, a ne? Recimo tisti medvedi, ki se gibljajo po dnevu, ki imajo v bistvu optimalne pogoje, ni dosti razlike, kakor pa zdaj, ki se po noč pa na tisto koruzo hodijo, a ne? Pač ritem so obrnili, a ne? Bolj bi bil problem, če ti ne bi po dnevu spal, a ne? To te pa je bolj, a ne? Nekaj govorijo tudi o tem, da moraš imeti temno, pa ta melatonin, pa ono pa tretje, skratka, da če na svetlem spiš, da ni toliko kvalitetno vse skupaj. Ampak če imaš pa zatemnjenje, pa veste, če je. Jaz najlažje zaspim, sen, aj dan, aj noč, če sem zmatran, zaspim, da mu dunga Martina Strela, kakšen podcast, ki razlaga, ki nalaga, zaspim v 2 minutah. Samo mora biti ena je od Dore, ena je pa od Exodusa, ker tam je najbolj umirjen sovoditelj in tako govori, a veš, in me to pomirja in ko zaspim, če so pa kakšni te komercialni, ko pa on ful nekaj hoče se dokazovati, pa ne vem kva, pa ne zaspim, ker ima to on govor drugi. Pa da ja. Ja, ne, to me ful. Ti ob televiziji zaspiš, ali? Ne. Se moraš umiriti? Čisto. Res? Tudi, če sem zaspan, recimo ob televiziji, že se mi oči zapirajo in to dolg časa, recimo, pa grem pa spat, pa še 15 minut ne zaspim, ali pa včasih še več. No, zadnje cajte, tako če sem čisto v redu, če sem pod kontrolo, da nisem preveč pil, no, če sem zelo pijan, pa itak takoj zaspiš, pa je koma, tam ni problem, ne. Ampak če pa tako nekaj tam, da te že malo na živce vseka, ne, pa je pa zopa vse skupaj. Ja. Ko so se pol leta nazaj minila, takrat nisem pil, ne 6 mesecev, 7 mesecev nisem pil. Od septembra do maja. A neš, ok. Nisem spil nič. Pa sem šel po jamo, pa stres, pa en kup stvari, ki bi jih jaz drugače naredil, sem pa začel, pač kakšen, ne vem, pirček na dan, ampak takrat nisem pa nič, a ne. In včasih, par let nazaj, a ne, pač te folk sekira, piješ zato, da ti grejo oni bumbarji manj na živce, a ne, recimo, a ne. Pa, ne vem, zdaj pa isto pijem, da si stres zmanjšam, sam načeloma, ne vem, z alkoholom ni nič narobe, pač od tebe je odvisen, a ne. Koliko boš, kaj boš, ne vem, jaz se ne spomnim, včasih sem bil mulc, smo šli fuzbal igrati z mladinci, ne, s člani, sem igral za člane, sem dal kakšen gol, so me napili v 0, naslednji dan sem bil za mladinci igral. Takrat sem najboljši igral, ker si čisto sproščen, a ne. Ja, višmo. Ja. A to ta velik fuzbal? Ja. Pa par maratonov sem tekel, zdaj maraton tekel. To moraš probati. Ne moram več. Ne, ni res. Ne. Fora je, da eni so pri 70 začeli. Vem, pa me ne zanima več. Se pravim, da sem zreduciral še tisto, največ sem pretekel, meni se zdi 15 km, recimo v enem kosu, kar je že tudi nekaj, ne? Ampak to je bil rekord. Pa enkrat sem laufal tle iz doline gor, na Vrabče, je 300 metrov višinske razlike v 3 kilometrih, je kar strmo, tamle če greš izpod Nanosa gor. Pa tle sem veliko laufal, tamle je Tabor, to je tudi 100 metrov višine. Tako no, zdaj se mi pa ne da, zdaj pa raje po štengah, ker je hiter, veš, hiter se našponaš, tako res. Kolena te pa nič ne? A veš kaj, če nimam muske, potem slišim.
tudi če grem počasi, pa mi škripa, se dam pa muziko na glas, pa me pa ne more. Boli me nič, ne, samo slišim, pa mi gre pa na živce tisto. Ko pa kviz recimo, se še kaj prijavljaš? Pa ti ful znaš. Gledam veliko, ja. No pa kaj je fora, da toliko znaš? A si toliko radoveden, ali te toliko zanima to, ali... Kaj vem? A veš, malo je tega, bi rekel, naravne danosti, malo genetsko, malo je tudi kulturno okolje. Bil sem v taki družini, ko smo imeli zelo veliko takih pametnih ljudi, za prijatelje, družinske, umetnikov. Matjaž Kmecer, recimo, še danes so najboljši, skoraj najboljši prijatelji. Moji starši, pa ona dva, Matjaž pa žena njegova. Hočem reči, pa veliko tega, pa stres Tone, ki je bil tam kar nekaj Škof, nadškof. Pa ta Bojan Adamič, pa pa slikarji, kogar češ. Glavnem, res so taka kvalitetna družina se zbirala pri nas. Pa ne, da bi bili zdaj neki malomeščanski snobi, ampak enostavno tako se pač oče se s takimi ljudmi družil. Pa sem se tudi jaz zelo veliko preko svojih študijskih pota, pa sem se ukvarjal tudi z nekimi takimi novinarskimi štosi, pseudonovinarskimi, bom rekel. Hemingwayske večere sem prirejal, tako imamo mi do zdaj, ali sem povabil recimo take ljudi, kakor, ne vem, Franci Petek pa Tone Pavček sta bila gosta recimo na drugem Hemingwayskem večeru, pa je bil Boris Kavaca, pa so bili pa Ciril Zlobec, pa Mitja Meršol, po dva sem imel ponovadi, tako da sta bila dva iz različnih fokov, ali bil en športnik, eden, ne vem, literat, ali kakorkoli. Zanimive ljudje, glavno taki, ki so bili znani, ali pa tudi včasih je bil kakšen, ki ni bil znan. Eni so se mi sami ponudili, da bi bili gosti, pa tudi ni bil nič kaj posebnega, ampak sem rekel, prijed, ni problema. Skratka, preko tega sem tudi še dodatno veliko ljudi osebno spoznal. Veš, recimo sem ga srečal, ki je v Ljubljani, sem rekel, živijo, so me tudi že poznali, ker sem bil takrat že poznan, no, resno. Pa sem rekel, prideš? Ja, pridem. Pa sem ga po naslednji dan še enkrat poklical, tako da je bilo za zihar, ne. In vsi so prišli, ne. In pa sem imel po celi Sloveniji te zadeve, tudi po Primorski, Koroški, Dolenjski in tako. Tako da sem veliko preko tega, ne, ampak zdaj ne bom rekel, da sem se od njih jaz toliko blazno navzel, kakor sem že sam a priori tudi njim dajal in vsaka taka stvar je dosti vzajemna. Veliko sem bral, veliko sem študiral, potoval, tako da eno z drugim pol pride. Na kvizih sem, kar sem šel, sem zmagal, recimo na Milijonarju sem dobil takrat... Ja, 8. Pa na najšibkejšem členu. Pa tako, no. Zdaj pa ne hodim na te kvize, ker zdaj imam pa eno tako pogodbo, da ne smem imeti nobenih dohodkov dodatnih, dobim eno tako vsotico mesečno, ker ni ne vem kaj, ampak je pa zame zelo v redu. Pa ja, prav lahko ti dajo to pogodbo, da ne smeš... Ja, tudi če si recimo, ko sem bil, enkrat sem bil samostojni kulturni delavec in ko sem to je bil glih v zvezi s tema dvema kvizama, ker sem, bila sta sicer, v enem letu sem dobil oba izplačana. Eden je bil januarja, eden je bil pa decembra. In sem dobil 12 jurjev takrat in to je presegel tisto vsoto in sem zgubil status samostojnega kulturnega, mislim, take neumnosti so, ne. In pa pač nisem bil samostojni kulturni delavec, pa sem bil pa, ne vem, brezposeln, kaj sem, kako pač. V glavnem, da pač ne smem enih denarjev pridobivati postransko in se pa s temi stvarmi ne ukvarjam, ne. Poleg tega mi grejo pa te kvizaši malo na živce, veš, zelo veliko gledam tega. So te trije kvizi, eden je Vem, pol je Joker, pa Milijonar, ne. To so te glavni trije tle v Sloveniji. In pol se pa ljudje non-stop eni in isti pojavljajo. Ja. Meni mi gre že prav na živce, veš. Pa v bistvu se ni veliko denarja,
ne dobiš keša v nobenem primeru, tako da bi zdaj bil, da bi lahko od tega živel. Ne. Ali pa tudi v končni fazi, če si skromen, bi lahko. Sam pa dobiš tam tudi eni dajo neke kupone, a veš, Lidl, pa tako, ali ne vem kaj. No, v glavnem, če bi mi zdaj voda v grlo tekla, mi še zmeraj to ostane. Na stara leta bom pa na kvize hodil. Tam pa so pa te hitri prsti, to ni nujno, da prideš skozi. Ja, se to tam jaz sem se na milijonarja prijavil, veš, in je te prvo rundo, kakao naredijo probo hitro prsto. Cak, pritisneš, vse štima, sekunde štima, rezultat štima, vse štima. Je šlo pa zares. Isto pritisnem, cak, pa kar je neto 10, pa sekunde kar je neki, pa kar neki. In jaz sploh ne verjamem več, da je to, ne vem. Ne verjamem, res. Ja, tudi Res, ne obstaja verjamem. možnost manipulacije. Čisto drugače bilo. Enkrat sem šel pa celo na to pa ni bil ta prav kviz, to je bila pa manipulacija. To sem imel pa na Planetu, še pred milijonarom, ne vem, zdaj to. V glavnem, Jonas je vodil, bilo je pa trenutek resnice. In tam si ti govoril stvari in oni so ti pa pol povedali, ali si se zlagal, ali se nisi. In to ni bil kviz, to je bila ena taka igrica, v bistvu je bila tako precej, skoraj bi rekel nemoralna, ker so ljudje tam prišli in so se zelo razkrili. Ena žena je tam rekla, da jo je vprašala, ali ste kdaj prevarali moža. Ja. Pa je rekla, ja, ne. Prav, a to on ve, ne? Pa je rekla, ne, zdajle je zvedel. Veš, mislim, to so take hude pizdarje bile, ne. Medtem ko mene so tam tudi me sprašal, ali ste se kdaj podelali v hlače pijani, sem rekel, valjda, kaj boš pa drugega, mislim, pa tak, ne. Ja. No, hočem reči, tam oni imajo, ti nimaš kaj, oni lahko rečejo, zlagal si se, pa še sam ne veš, ali si se zlagal, ali se nisi, ker so dvoumna vprašanja, ali ste srečni? Ja, pizda, seveda sem srečen, ampak včasih pa tudi nisem, ne. Zdaj pa, skratka, to je, so nas pa testirali s tem poligrafom, ta detektor laži, se živo tudi dajo na prste, na ne vem kva, dihanje, vse skupaj pa larifari v končni fazi, ne. V glavnem, na to sem šel in sem malo preveč okoli govoril, do kje bom šel, ne. In potem so oni slišali verjetno, sem rekel, da bom šel do 10 jurjev, pa so me pa pri 5 jurjih, pri 5 jurjih so me pa pol tam foknili. Mislim, taka je bila malo hinavska fora. Veš, evo, mislim, sej to je... Ampak nič hudega, veš, bilo je zabavno. Ma ja, ne, se zabavno. Če tako gledaš, ne vem, od koliko folka ni nič, pa super živijo. Pa še srečni so, veš, ko bolj nas gledajo pa to, a ne. Če je srečen, pa če sam nas gleda, pa da ne škoduje, to je še, vse so rekli, dost v redu. Ne vem, če greš tamle, ko greš na počitnice, pa ne veš, kam šel na vc, nimaš na vc-ja, pa greš tamle drevo zalit, ali pa tam se userješ nek. To plačaš, ali ti to vidijo, ali kaj? Ne, ampak ima saj narava kaj od tega, a ne? A veš, če pa skozi uskret serješ, pa folk, ne vem, dobre plače, pa ni nič od njih, ne vem. Maji, Azteki, Inki so bili pametni, imeli so majhno hiško, pa velik pole. In so z unim odrekom naredili tisto džungelsko zemljo, da je bila v bistvu rodovitna, a ne. Danes pa, ne vem, se viš, so kanalizacije, pa morje, pa to. Ja, pač. Je to bi se dal, ja. Se eni se ukvarjajo s tem predelavo tega človeškega sranja in vsega. Pa služijo krepko, ne. Ja, danes si ti podjeten, če si res podjeten, se da marsikaj, ampak spet na čigav račun, za kakšno ceno, a ne. Vse ima neko dolgoročno, ima vse skupaj na svoje ceno. Pa zanimati te more veseliti. Jaz recimo tlele bi lahko marsikaj unovčil, ne. Ko me se ljudje, to se mi zdi najbolj tako malo, ne najbolj, ampak precej vedasta vprašanje. A ti to kaj unovčiš? To recimo, ko pišem. Ja, jaz res, da unovčim, ampak res se pravi minimalno. Lahko bi, iz tega bi lahko bilo že, ne vem koga, lahko bi bil zdajle svetovna marka, veš, bi šel v Guinnessovo knjigo rekordov, pa take finte. Ampak kaj bi me zdaj to se s tem ukvarjal? To ni moj posel, jaz pišem
če bo kdaj koga to zanimalo, pa lahko pride do mene, pa bomo se zmenili, pa gremo, pa se delimo, bo on zelo dobro zaslužil. Ampak da pa jaz, da tle okoli iskal neke, koga, menedžere, pa koga, zastopnike. Ja. Hočem reči, ali pa tamle imam recimo krčmo, ki je čisto v redu, vse poštiman, sanitarije, prenočišča bi lahko imel, ampak zakva? Zdaj sem pa jaz s tem ukvarjal, se mi ne potrebujem. Kaj bi imel zdaj pa 2 jurja več na mesec in kaj bom s tema 2 jurjama, pa bom šel pa na potovanje, ali kaj, bom si kupil avto, ne vem, vse avto itak imam, sem ga ne vozim pač. Ne. Kje imaš garažo za avto? Imel sem ga tle en cajt, pa si ga pa en sposodil, zdaj je trenutno ta avto v mirovanju, Pogledam. v Kobdilju. Ja, sploh ga nimaš kle v bistvu. Ne, veš kaj, bil je tamle pod streho, pa je pa malo gužve delo in sem bil kar zadovoljen. Eden je rekel, da se ga bi sposodil, pa da mi ga bo porihtal, da bo naredil neke gume, tiste bele ob strani, kaj hrošč, kabrio, tak fancy avto. Ja. V redu je, lep, plav, čudovit. Sam zdaj ni vozim, pa gume so spustile, pa to, ampak vrednost mu še zmeraj, ne samo da se ohranja, ampak mu celo raste. Zdaj ga recimo, če mi je ponudil 5 jurjev, kupil sem ga za 3, pa je bil vozen takrat, pa ne vem, če bi ga prodal za 5 zdaj. Ja. Ne, danes je samo še elektronka, veš, te novi avti. Saj zato, se eden, ko bo imel, a veš, eden, ko bo imel cash, ne, bo v ta avto, recimo, da mu ga prodam za 10 jurjev, recimo, to bi mogoče, ampak tudi ne vem, kaj bi pa jaz delal za 10 jurji, pa mogel pa spet, kaj, ne, potoval, da bom, ker se mi na ljub, grem na morje, lahko, tle, itak na Hrvaško, trgam se mi spet na ljub, mogoče bom kdaj spremenil to zdaj stališče, ampak res toliko sem se napotoval do leta 2006, da imam dosti tega, ne da sem, res. Pa te sitnosti, recimo že sam dejstvo, jaz sem boss, ne. Zdaj šel jaz na letališče, da bo tam sigurno začel gledati kakšni kurci tam, veš, tiste carinarji. Kaj pa zdaj ta boss, ne, to je sigurno neko sumljivo lice, pa take neumnosti, zato sem pa najraje doma. Ali pa dobro, v Ljubljani me poznajo, recimo tam logrem, kakršnokoli, recimo, ja veš, te varnostniki, ki so me že poznajo, pa rečejo, Artur, izvoli, gospod Štern, to dobro. Prav, po noči greš tudi v bare, greš tudi boss? Tudi. Ker meni tam skrbeli, ker razbijajo tiste, ja veš. Veš kaj, toliko sem pa že v teren, grem kar po glažanah, počasih dobim res tudi noter steklo, podplate. Ja. Pa me kar, ne, en teden, pa to, pa gre pa kar van. En teden te imaš steklo not, da te... Pa van gre počas. Dobro si, ja. Jaz grem marskam boss, tudi na Marskiro goro sem že boss, ampak po steklo boss, to je pa meni nekaj najhujšega, da imaš neki not, pa da imaš, bi rekel, večino pritiska na tistem delu, da te boli, tiste cel hodič. Ni luštno, ampak kaj so? Vse to ne delam namenoma, ampak če pa že tako nanese, zdaj, par mesecev nazaj sem bil tam v Holidaysu, je bilo nekaj razbit po tleh. Včasih pa tako tudi, pa za hec, ne, če sem dobre vole, pod gasom malce, jasno, pa kakšna kelnerca, recimo, ji pade kakšen glaš ali pa kaj takega, pravi, joj, pazi, ali pa kakšen drug, ne, razbije kaj. Dobro, če bi bila flaša, pol je druga, ki je debela, ta črepinja. Če pa kakšen kozarc, pa ni to problema. Včasih pa gre pa plesati gor po tistih črepinjah, pa tako malo skačem, tako malo previdno sicer, ampak še zmeraj tako. Pa plešem, pa če malo kakšna večja, tako, pa jo še pohodam, tako da se stre dodatno. Ampak to so heci, se mi kakšna kri pol tudi teče. Jaz sem tudi malo nor, jaz sem Štrbački buk zbil kdaj. Sem z hrvaške strani skočil. Slab Peričnik, zgoran, sem skočil dol. Sem bil 5 centov od tal. Solkanski most sem skočil dol, sem 3 rebra zlomil. Glava, kaj? Ne, na glavo, na noge sem se toliko odrinil, da je bila glih prav globoka voda, ker je ful nizka voda tam.
Zato takrat sem rabil energijo, da sem malo, preveč sem dal v življenju in sem rabil malo energijo nazaj dobiti. Zdaj nimam več takih podvigov, ampak če mi reči, no pa se še slab peričnik, je bilo vse zamrznen, sem se v božička napravil, pa cenglav tam, sveče so pa padale okoli mene, jaz predstavljaš tiste 500 kilske sveče, okoli tebe, cuk, cuk, cuk. Pa sem ledene slapove preplezal, štrikam brez varvana, po rokah dole ne petkrat, par minut pa je čist zmrznilo. Pač imel sem en obdobje v življenju, ko sem rekel, pizda, mislil sem, da imam vse poštiman, da bo šlo vse naprej, mir imam, pa sem itak rekel, počakam par let, da se denar obrne, pa itak, če te en skozi sekira vsak dan, gre pa vse v kurac. Pa še pse sem pa koze, pse imam še zdaj, pa koze pa to in nabira se. Veš, recimo ženske, ne vem, to je vse tako lepo v življenju, če bo vsaka ženska rekla, jaz sem super, gor dol je desno, bomo zdaj ne vem kva ustvarjali. Folk danes bolj gleda, kva bo izkoristil. In ker vsi gledajo, koliko bo kdo kaj dobil pa izkoristil, na koncu zaradi tega nič ni. Če bi pa vsaka ženska sama po sebi rekla, jaz sem super, jaz bom imela froce, jaz hočem biti srečna, kakor boš rekel, bo pameten, gor dol je desno, bi bila veliko bolj srečna, kakor pa če vsak skozi po svoje nekaj vleče, pa veš, ta, rekel, ne vem, danes je vse preveč dominanten, preveč je individualen, preveč je možnosti. Čas je en kredit vzel, pa smo ga 20 let skupaj držati, ker drugi ni bilo. No, se lahko skozi mišljuješ. Sem prišel pa do tega, da je šlo vse v kurac, tako da sam načeloma itak mislim 120 let živeti, tako da zdaj imam določene protokole. Divjo ščetico, poznaš divjo ščetico? Ne. No, to je ena taka ful lepa rastlina proti klopnemu, rekel, mislim, da je tudi proti boreliji, vnetja blaži, in ful je grenka. In to sem jaz še celo Slovenijo, posod tista semena iskat, in sem jo nasadil in zdaj imam, ne vem, 100 000 semen, to je, rekel, vsaka rastlina, dvoletna, prvo let naredi rozeto, drug let pa naredi 2,5 metra veliko rastlino. In ima recimo 20 glav in na vsak glav ima recimo 600 semen. In jaz poj tisti jem, liste jem, glavo jem in pač... Zdravo, Ja, ker je, tako si ti rekel, za te radikale pa to protivnetno. Kakor borovnica recimo, sam borovnico imaš spomlad, to imam pa jaz cel let. Plus voluhar ful dreves požre, če imaš pa to, bo pa voluhar tudi to jedel. Pa več dreves pa šparaš, Ja. 38 si, ne? Mislim, 6, jaz se sploh ne vem več, jaz sem že toliko v življenju, že toliko mogel in umreti in ne vem kva, 88 sem bil rojen, novembra. 38. Zdaj bom 38, se pravi, jaz sem 37. Jaz sem bil pa 38 pa pol, ko se mi je pa hči rodila. Oziroma 38 pa tretjina. Kva sem jaz vse v življenju naredil, da bomo otroke stari. Samo veš, kaj je moj problem? Da gledam neki, čisto vse na enem nivoju družine, se pravi staršev, mladosti ali pa okolja. Če vidim, da se mi nekaj zdi, da bi bilo lahko drugače, potem si tisto zamislim in mislim, da je tako in potem na koncu gre tudi tisto kurac, ki tudi če je nekaj slabo, si rečem, lahko bi bilo boljše in potem zaradi tega še slabše, recimo. Recimo zame je slabše, tisto se popravi, ampak ja, tako da preveč, premalo gledam nase, Izpade pa, da sam nase gledam, to je najbolj zanimivo. Ja. Kaj pa recimo ti, kaj pa si ti misliš, ko, ne vem, vidiš, ne vem, čisto vse, kjer dogodek, ali da je ena firma zadolžena, delavcev ni plačala, pa v lastništvo prenese, pa ne vem kva. Kva si ti, a da to kaj gane, da vidiš, da imaš 100 delavcev, ki nimajo, ne vem, recimo stolžice so gradili, ene so samomore naredili, bo umrl pa prav, da je bilo vse plačano. Jaz si ne morem, če vidim, da je nekaj v kurcu, ne morem reči, aha, pustim to primer, razumeš? In kako te prata, recimo, ne vem, da si rečeš, v redu, to so kreteni, so pač kreteni, Jaz pa, ne vem, nekaj spijem ali pa sem malo zmatran in potem se s takim zapnem poje, razumeš? Ne rata mi
ne rata mi, da rečem, aha, ok, ta je debil, se pravi je privilegij, da mi tak debil reče nekaj slabega o meni, pa smislim, to je to. Ne, jaz hočem unga debila narediti manj debila. Kako ti, ne vem, gledaš, da te svet ne prizadene v tem smislu? Kako ti to rata? Ja, to, kar se dogaja izven našega dosega, ki nimamo niti najmanjše možnosti vplivanja, kot so te vojne, te zadeve, to pač gledaš in lahko se zjokaš, ali te pa pol, ko to vsak dan vidiš, eno in isto, tako da pač te pol pusti že ravnodušnega, si se rečeš, pa kaj za to kažete, ker to, kaj ima to za smisel, to je izpiranje, to pomeni, da vi, kaj, ali nimate kaj bolj pametnega pokazati, ali celo hočete iz nas narediti ravnodušne ljudi, karkoli. V vsakem primeru te novice so zmeraj bile in bojo take senzacionalistične, ki pa sploh niso to več, skratka, ne. Zdaj, če ti to gledaš, Ukrajina, bilo je 5 ljudi mrtvih, ja pa kaj je pizda materina, veš, 5 ljudi je mrtvih na cesti, ne, vsak dan tlele pa nas, pa kaj se kje, ne. Ja. Hočem reči, take brezvezne novice so to, pa tam je bil to, pa tret, to ni nič. Daj povejte, kaj, ne, mislim, no, skratka, to so zdaj stvari, na katere nimaš vpliva, ne. Pol so stvari, ki se tebe osebno dotikajo, da to recimo kdo napada preko teh medijev, oziroma te zlobni komentarji, ne, recimo, če kaj objaviš, če greš v kam. Dobro, če meni recimo kdo kaj serije na mojem lastnem Facebooku, ni problema, jaz ga samo ali ga pošljem v pizdo mater, ali mu kaj zabrusim, kakšno pametno, ali potem ga pa itak eliminiram, ne, ga blokiram, izbrišem in če se mi sploh ljub brati, ker zdajle recimo nisem bral že 14 dni, sploh nisem bral nič, nobenih komentarjev. Včasih samo objavim, kaj pa sploh ne berem. Ker enostavno človek nima časa, ker jaz nisem zdaj zaposlen na Facebooku, nisem influencer, nisem nič. In jaz samo, če mi slučajno kdaj zapaše, kar mi seveda vsake toliko cajta, pa po 3 ali pa po 5 videov naenkrat objavim, recimo v eno dnev ali pa 2. In skratka, to je fajn, veš, da si lepo, da sam vplivaš na svoj lasten tovrstni life, ki je pa samo en majhen segment. To je samo ta moj javni pojav, ne, oziroma pojavljanje v tem medijskem prostoru. Drugač me petek noben nič noče slabega, da bi rekel, ali pa da bi mi kaj škodoval. Tu in tam se kaj zgodi, kaj tazga, kakšna gnida, kakšne birokratske, ne, ampak to je zelo malo tega, ne. Se pa zgodi. Kaj pa tam sem gledal na podcastu, ko ste gledali neki, a to spadlo, a kaj je bilo to fora? Ne, to sem bil v enem taksiju, pijani smo bili, ne, Ja, ampak ne toliko zelo, ne. Aha. Sem vedel, zakaj gre. Aha. Tam, v glavnem, en popček je cel dan je tam častil okoli, pa so se popeljala v Šiško in on je hotel po vsej sili v neko naselje, kjer pa ni bilo žive duše. On je mislil, da tam, da je neka, ne vem koga, neka diskoteka ali ne vem kaj. Jaz sem hotel pa v Franciji na Balanci, tam sem pa vedel, da je, ker to je pa tam blizu mene. Ampak on je pol mene kaj vlekel v tisto sranje, tam nek pri železnici, ne vem, pizdi materni guncle ali ne vem kaj, ne. Glavnem, in pol pa zdaj, tam seveda ni bilo nič, ne. Ne sem, da ni bilo tistega lokala, ampak je bilo prazno, polno vseh nekih zgrad, pa celega hudiča, ampak žive duše. No, glavnem, pol oni ugotovil, da nima denarja. Jaz sem pa denar sicer imel, sem rekel, jaz taksija nisem najel in tudi nisem hotel sem priti in jaz ne bom to odplačeval, ne. Še imaš prav. In sem rekel, no, pet ti, kot ste, a veš, pojdi, jaz sem pa not ostal, pa sem pa tako na izi, pa sem pa rekel, se zdaj grem, ne. Pa taksist začel name navaljevati nekaj, ne, pa me pa začel, ne vem kva, neki so se sprli in pa me pa s solzivcem, ne, po špricu, sem jo res prav, ja, orang. Mislim, se to je kriminal, se jaz bi ga lahko prijavil, pa tak, ne. Ker je on bil napadalen do mene, jaz njemu nisem nič hotel, jaz sem hotel sam iti
plačal pa itak ne bi, ker nisem jaz taksija najel. Eto. Ja. V glavnem, on je bil absolutno bil nasilen do mene. Pa sem pa jaz tam pred tistim solzivcem sem se pa mogel hitro, umakniti, sem se pa zgledal za bol noter v zid spreden, ker sem v zadnji sedel, ne. Sem se pa zaletel in sem pa imel od tega to šljivo, ne. V avto? V zid, od avta. A ja, zid. Aha, zid. In se zanče polno napisala, glih je objavljal v tem 24 ur, je napisala, da sem se pa v zid zaletel, jaz sem rekel v zid, pa ne pa zid napisala, ker so se po telefonu pogovarjali. Kako se boš v zid zaletel, pa me šljivo, to je nemogoče, ne. Zid, sem rekel, ne. No, glavno, se ne važno. Pa sem pa imel to šljivo in pol, pa sem pa okoli hodil tak in zdaj bi se nekaj tam mazal, pa to sem rekel, kam boli kurac. Se to se mi je zgodilo enkrat na 30, na zadnje, da sem imel šljivo, ja, sigurno je bilo 25 let nazaj, pa 30. Ne, zakaj bi skrival, Prezvezel. se nisi kriv. Ja. Jaz tudi, ko folk joka, veš, jaz se ne znam jokati. Jaz pa. Če bi se pa jokal, ma ni šans, da si solze obrišem. Razumeš? Jaz se jokam v vsakem filmu, ali pa če kakšna športna zadeva, Kanašek je zmaga, ali pa tudi kakšna druga, ne vem, kakšne ženske, ne vem, igrajo rokomet ali pa odbojko, pa meni se toliko smilijo, veš, koliko morajo garati, jaz se polkar jokam tam, brez senca. Ja? Jaz ne morem, če kakšno solzo spustim, je čist bela, zato ker itak ni nikoli nič. In je čist bela in je prav taka, kao što brisal, folk nekaj briše solze. Jaz sem ponosen na tisto solzico, ki pride, če pride tista bogajelca. Ja, tako, pismo. Dobro. Ne, ali pa veš kaj, zdaj me tudi čustva preplavijo, če kakšno svojo staro pesem, ko sem bil star 20 let, takrat sem začel pisati, pa da enega, mislim, ni bila to moja osnovna dejavnost, bila pa mi je najpomembnejša že takrat. Ko sem začel študirati veterino, sem sicer fantastično hitro vse doštudiral, rekordno in vse, pa tako pa še naprej, ampak šele takrat, ko sem šel na faks, sem jaz začel poezijo pisati. Ko sem bil pa še v srednji šoli, na gimnaziji, takrat sem pa sicer, sem znal ceniti poezijo tudi že, ampak je pa nisem prakticiral, zato ker mi je šlo na živce, ker sem imel eno tako zoprno učiteljico, profesorco, ki nam je imala voljo do umetnosti. Medtem ko likovnik, ki je bil pa zajebant, Jerži Bezlaj, faca, so še zdaj prijatelja. On nam je pa dal vesele, do umetnosti. Pa nas, umetnosti smo imeli mogoče 1 uro na teden, ne, slovenščino pa vsak dan. In valjda, da nas je ona dosti bolj naučila mnogo več, količinsko, ampak po kvaliteti, po vrednotenju je bil pa ta Jerži krat 100, krat milijon, primerjavi z ono. Ja. Ne, se jaz vidim, jaz glih berem zdaj na Facebooku, koliko ljudem so otroke vzeli, ko so eno svojo šolo nekaj, a veš, pač imajo šolanje od doma, pa pojem narediti tistega letnega izpita, a ne. In pojem kar otroke vzamejo, razumeš? In imajo ne stika s staršem, zato ker pač ne izpolnjuje kao tistih osnovnih zahtev, sam pa se pač človek vprašaš, pojem otrok sploh ni